videl sem oglas v delu, iščemo ene sodelavce, ne vem, kaj je pisal. No, in jaz se napišem pismo, kmalu dobim odgovor, oglasite se na razgovor dne tega in tega. In seveda se jaz pojavim v tem Avtokomercu, takrat je bil pa za pomočnika Nagliča, tega direktorja, je bil pa en Kavčič, ki je bil pa tudi Škofje Loke, tudi komunist do konca. Ne. Isto Niko? Ne, Niko. Niko je bil drugi. Tako. Nikota sem tudi poznal in sva dih pri doktorju enkrat skup sedela. Boš pol povedal, ja? No, ta Kavčič? Ja, no in ta Kavčič je bil pa Pavle, mislim, da mu je bila ime. Ja, on je bil nekaj poddirektor ali pa on je bil pravzaprav, Naglič ga je zato imel, da je imel zaveso proti vsem tem, ki so ga lovili, ne. Ker oni so vedeli, da je Naglič je brihten in vodi tako štacuno, ki je noben ne bi upal, ne. Tuja trgovina z vsem tem, kar se je dogajalo tukaj avtomobilov, pa vse tako. No in je znal, imel povezave s temi na politični liniji, verjetno ali je znal jih tako fajn dobiti, ali so bili kakšni prejšnji sodelavci. Z enim se je čisto vsako nedeljo dobival v tem hotelu, nekje, ki je bil od Avtokomerca mičkan zraven, nekje tle v centru mesta. Sta se čisto vsako nedeljo dobivala. Kdo? Naglič? Naglič. Aha. Ja, in da govorim Nagliču, Pavleta Počinu. In Naglič, kakor je bil zelo prebrisan, je znal te politike tako fajn videti. Seveda jih je preplačeval z vsem mogočim, kar jim bilo treba. Velikrat verjetno tudi, ampak to je bilo vse pod mejo, ne, pod platom. Tako da so mu popustili velikrat in karkoli je on, recimo, kaj je videl, je imel nemško firmo za sabo, ker oni so bili pa poslovni totalka, ne. Se niso dali takole kot po naše, po komunistično. No in je on znal to peljati in je zato tudi hotel dobiti take ljudi, da so bili dosledni. No in ta Naglič, bom zdaj ga pustil tle, pa grem nazaj k tem Kavčič Pavletu. Kavčič Pavle je rekel, odkje pa ste doma, pa tako naprej, potem je pa rekel, a ste vi to sam napisal? Jaz sem rekel, ja, sam, kdo pa? Ja, dobro je rekel, no. Prav, kar prvega 59 se boste javili tle, ne. Prav, tamle v skladišču boste prišel noter, povejte, da ste na nov prišel, je rekel, potem bomo pa že naprej se dogovorili, kaj boste delali, pa tako naprej. No, in tako se je zgodilo, da sem prišel v skladišče, kjer se je pripravljal material, ali za prodajo, ali pa ki je prihajal iz Nemčije, da smo ga na določena mesta morali uskladiti. No in tako, jaz sem se prvič dobil tam, da sem podajal en blago nekomu, ki je, recimo, to je bila trgovina, ki smo prodajali rezervne dele za osebna vozila Mercedes in za tovornjake Mercedes. Pa pol kasneje pa še za avtobuse Mercedes. No in tle je bilo potem posla kar nekaj. Seveda, tle so bile pa, veš kako, ljudje z vseh koncev sveta. Več ali manj pa ljudje, ki niso imeli, ne vem, kakšne kulture, ampak bolj politično. Tako, naprosto, ne. Torej, tle se je preklinjalo na veliko. Tudi pijandure so bile vmes take, da je bilo tudi vse sorta. In kakšnih kulturnih ljudi pa nisem našel. Razen enega, s tem se bomo pa še kasneje mogoče srečali, pri katerem sem potem kasneje, ko sem nehal s to pripravo teh rezervnih delov, sem tudi tle imel včasih težave, ker nisem vedel, kakšne materiale unedel, prines tele, pa nisem vedel, katere. Pa je prinesel, ne te, une druge, pa nazaj, pa gor, pa dol, ne. Ampak to so bile v skladišču. No, da čim tle
pri tem, ko sem pa pol prišel, je bila pa pisarnica, ravno tako tle v skladišču, ampak samo še za ograjo, tako da smo imeli prostor vmes in sem bil za pisatelja. Pisali smo račune, takrat ni bilo nič računalnikov, pa nič takih, ne. To se pravi, vse rokopis, vse, kar se je prodajalo, je bilo vse rokopis in moral si imeti komade, naziv, ime, to se pravi ime in koliko stane in to izračunano. To je bilo treba pisati. In to se je včasih, to smo imeli takole velike ali pa tako majhne. Če je kupil en komad, je dobil tam malo, ne. Če je pa kupil, ne vem, koliko je bilo pa včasih, po 2-3 liste teh rezervnih delov in to si mogel vse popisati do kataloške številke, vse po pamet, ne. No in jaz sem pol tle delal kar precej časa. Tako je bil pa en Vabra Miro, Vabra, dvojni V, je bil pa doma iz Rožne doline. Je bil pa poročen z eno Primorko, ki je bila pa velika partizanska, torej partizanka, imela je svoje žlahto, tudi vse teh, menda ne vem kako, na visokih ravnih. In on seveda se je z njo poročil, ne. On je bil pa tudi levi, v glavnem bolj levi, se ni nič, ne. Zame je pol izvedel, ko bom povedal še kaj. Se je zgodilo, ne, da je on je pač meni dajal naloge, kako se moram, kaj moram delati in tako sem jaz potem delal pri njemu mogoče kar 2-3 leta. Tako da sem potem po tistem tle bil kar precej že zviriziran, no po teh cajtih sem pa pol le počas, sem rekel, ja tole, tle jaz nisem nič še do konca prišel, ne. Sem pa enega, ne vem, kako smo se našli, ta Vabra je dejal, jaz sem rekel, koliko imaš ti šole, ja je dejal, imam nedokončana 8. Jaz sem rekel, daj, zakaj pa ne. In se je lih tako šlo, a bi on, en cajt je malo mislil, je rekel, enkrat bi šel, da bi mogoče poskusil, to je imel, no in kjer realno gimnazijo, da bi jo zaključil. Ja, jaz sem rekel, če je dale ob delu, lahko ti mogoče ti bojo še plačali, kakšen dopust ali kaj, ne vem. Ne vem, pa je en cajt malo razmišljal, mene je pa zmeraj bolj to vleklo, da bi šel v to. Sem rekel, tlele, jaz tudi ne bom obsedel na temle mestu. Poletje, ja, po zimi je bil pa mraz noter, nobene ta prave kurjave in me je včasih toliko zeblo noge in tam v tistem cel dopolne pa tako naprej. Tako da sem bil kar že nekaj dosti najeden tega, čim pred ven z tega vrnil. No in medtem mi je pa ta Vabra, Miro, je bil fajn po tej plati, dosti poštenjak. Mi je pa pol kasneje, jaz sem k njemu hodil večkrat celo na kosilo. Me je pol, njegova žena je bila tudi tako, ne, se pravi, leva, ampak je pa lepo pripravila kosilo in me je večkrat povabil. Je tudi bil v težavah s stanovanjem. Stanovali so ta prvič v eni visoki stavbi tamle blizu centra, ampak čist pod streha gor. Enkrat me je gor povabil, je rekel, lej, kuhno imamo v straniš. Ja, je rekel, to je bil star blok, viš. In ja, pa se jih potem po partijski liniji so njej dovolili, je dobila pa novo stanovanje, ki so gradili tiste. No in enkrat mi je pa v celih, ko smo se velikrat po službi, smo se šli pa v eno gostilnico tam, ki je bila nasproti Avtokomerca, znana gostilna. Pa smo šli včasih velikrat, ali je on, jaz nikoli nisem plačal, ko nisem imel nobenega denarja še takrat. No, ampak on je pa sem, pa smo tukaj, da smo se malo povezali, pogovarjali. Velikrat pol je povedal, ja, rekel sem bil že pri temle studiu, ko so snemali filme, rekel sem že pri teh prav, to so same barabe, rekel, sami pijanci. Rekel, z njimi sem mogel včasih tudi delati, rekel, huda reč je bila to. Nič nisem bil zadovoljen, zato sem šel pol nazaj.
Je rekel, te sem najdel pri Avtokomercu vsaj eno sigurno službo. Je rekel, tam je bila pa, tam smo pa v glavnem, sem popival po noči pa gor pa tretji, rekel, ni bila nič nebenega, pa sem se poročil, rekel, mi je pa še žena malo bolj zagrabila, ne. Tako da, ni več bil toliko navdušen na tem, ampak ga je pa še zmeraj rad malo popil in še zmeraj je bil nekaj za to, da se malo gledamo tam, lepo vidimo, kaj ima kdo, ne. No in v meni taki priliki mi je povedal, rekel, takrat, ko si ti prišel v Avtokomercu, se je sestal partijski kongres. Mislim, partijski tiste, ko je Celica. Partijska celica, ki je imela vsak posod, ne. Rekel, smo se sestali in je ta, ki je vodil, je rekel, smo dobili enega fara. Aha. Far je prišel, ne. In seveda takoj obvestila, treba ga je slediti, ne. No, in je rekel, to smo potem dobili, tudi jaz sem bil med njimi, ne. Da je tebe sledil. Da je mene sledil, ja, seveda, ne. In ti je povedal. Ja, mi je povedal, ne. Se pravi, da je bil toliko pošten, pol po tolikih cajtih, ko smo se toliko poznala, mi je to enkrat rekel, viš, da boš vedel, prav, kako je bilo s tabo. Rekel, ti tega nič ne veš, ampak ti mdele povedal, ne. In tako mi je potem takrat povedal to zgodbo, je rekel, bil si far in vse nekje tista partijska celica je vedela, da si ti taki, ki ti ne smejo zaupati, je rekel, in bil skozi nekje zasledovan. No, sem rekel, fino, fajn. No, hvala Bogu, sem rekel, pa sem še kar nekje prišel tako daleč. Pa si imel občutek, da so te sledili? Ne vem, koliko sem se jaz takrat s tem ukvarjal. Aha. Jaz sem bil nekje potem tako privezan na to trgovino. Toliko sem se stožil v ta sistem Mercedesovih številk, da sem nekje užival v tem, ko sem videl, namreč noben se verjetno od vseh teh mojih, ki so z njimi, ki smo delali, ni v to poglobil, da so bile te Mercedesove številke vse šifre, ne. In da je vsaka številka ali na določenem mestu ali pa velika številka pomenila nekaj. Ali je pomenila prostor, ali je pomenila material, ali je to pomenila navoj, ali pa ne vem kaj, v teh številkah, no to je bila 12-mestna številka, ne. No in jaz sem tistih se pol toliko navadil, da sem že recimo vedel, če je nekdo rekel, ja, rabim tole. Jaz sem vedel za to grupo, v katero spada recimo ta artikel. Čeprav je bilo ne vem koliko mar, ne, vmes, ampak jaz sem pol vedel, tle vmes mora to biti in pol sem šel pa kar zaporedil, kakor je številka, ali je višja, ali je nižja in tako naprej, ne. Tako da v tej številkah sem se jaz toliko znajdel, da so me pol dali celo, da sem pisal predračune, nisem pol več v skladišču hodil, ampak sem pisal predračune, take za razne firme, ko so imeli avtomobile, tovornjake, pa ne vem kaj, in to je bilo treba ne vem koliko artiklov napisati. Seveda, mi smo morali dajati ponudbo, da je potem firma nakazala v devizah. To je bilo treba vse v devizah plačati. Takrat se ni plačevalo z nobenim dinarjem, ampak z devizo. Kdo pa je bil odjemalec teh avtomobilov? Velike firme, največji pa CK Beograd. Centralni komite, ker so imeli, meni se zdi, da 25 najboljših Mercedesov. Ja? Jaz veš, kako je. In so šli preko Slovenije? To je šlo vse preko Avtokomerca, ne. Zato so pol kasneje dol začeli gledati, pa so rekli, Slovenija služi na ta račun, ne vem kaj, ne. Ampak Naglič je bil prebrisan in je ni dovolil, da bojo Nemci hodili v Beograd, ne. Ampak je rekel, tle se bomo dogovorili, znam morate voditi, dol ni nič ta pravga, tam dol imate vas, boste hitro zlezli, ne vem kam. Pa si ti vedel, kam grejo, da grejo v Beograd? Vedel, saj smo dobili dostikrat pol tudi, ko so popravila imeli, ne, popravila ene in druge, ali pa se je šipa razbila nekomu, ne vem kaj, ne. Torej, to je pol
je prihajalo to v Ljubljano, toliko časa, da se je nekje v Beogradu potem formiral en servis, ker so videli, da je tokle avto dol, pa da se je vse sorta. Potem so oni formirali en servis, postavil ga je Avtokomerc iz Ljubljane. In tudi mi smo, jaz tudi enkrat bil dol, in smo potem to dol posortirali, kar je bila potreba, kateri rezervni deli, približno nekje jih malo navajali, kako morajo voditi te stvari, da ne bo se zmešan, ker ob inventurah je bil največji problem, ker je bilo treba vse spet spraviti na normalo. Ne. No in to je pol, seveda, nagliče to dolg časa pelo, dokler ga niso zavrtili, ne, tako daleč, da se videli, se rekel, tale nas pa ima za norca. Ne. Aha, in so ga pol odstavili? Pol je seveda, pol je Beograd, pa partije v Ljubljani, pa tako naprej. Bog ve, kolikokrat so šle mimo. No, en tist, ki je z Angličem najboljši prijatelj bil, se enkrat ubil, ki je šel na poti v Beograd. Ne. To verjetno ni bilo naključje. Ja, Bog vedi, kaj je bilo, ne vem nič. Torej, take stvari, tako da se je že pol počas videl, da nekje hočejo oni. No in pol smo pa videli, da se res dogaja. Pol smo pa odpirali servise, ne. So pa odpirali servise v Splitu, v Ljubljani, itak je bil servis, potem je bil v Beogradu, potem dol, ne vem, kaj v Zagrebu, pa skoraj po celi državi smo imeli en posamezen servis. Zato se je pa tudi določil en človek, ki je bil tle malo bolj zverziran v Ljubljani, in še enkrat se mene hotel, da bi šel na to, pa sem rekel, ne bom šel jaz. Sem rekel, to pa ni zame. Jaz ne bom hodil okoli po teh servisih, pa tam nekje ljudem dogovarjal se z njim, kaj hoče imeti, pa kako vse. Sem rekel, to ne. Šel sem edin v Zadar, ne v Zadar. Ja, v Zadar. V Zadar sem pa šel. Tam sem pa postavil ta servis skupaj. 2 ali 3 dni sem bil dol, lih nekje pred Božičem ali pred Novim letom. Ti avtomobili so bili tudi za kakšne slovenske politične funkcionarje? Tudi. Aha, tudi? Tudi, policija je imela, ja. Aha, kaj pa politiki? Politiki so imeli pa v glavnem vse Mercedesove, ja. Pa ste tudi za njih? Osebne. Aha, ste tudi za njih dobavljali? Tudi. Aha. Tudi, tle je šlo vse. Recimo, glih tak je bil en znani politik, se spomnim, ki je prišel en avto direktno iz Študgarta, proti večeru so ga pripeljali na dvorišče not, no in je bil potem tam čist tako skrit, tako da noben v tem ni videl, ne od zunaj se nič več ni videl. Jaz sem pa slučajno skozi okno videl, aha, sem rekel, ta je pa za tega. Ja, ta je bil za tega in drug dan so pol tam mi smo imeli pol direktno iz tega dvorišča naprej, kaj je bila pa policija, ne. Aha. Ker policija, ne, pa Avtokomerc, ne. To je bila tak povezava takoj. In sem drug dan videl, sam te glavni policaji hodili tam okoli tistega, pa tako naprej, so ga urihtali, ne, torej to so bile pa naši delavci, da so te avtomobile fajn zrihtali, spucali pa to pripravili, tako da je pol sem je prišel ali pa ni prišel, ne vem kako je bila ta predaja dana. Zdaj to so imeli verjetno svoje šoferje? Ali pa svojega šoferja poslal. Pa šel. Odpeljali. Ja, to se je dogajalo kar dostikrat, ne. In tu so bile stvari, ki niso bile javne? Vse tako, pod roko. To je bilo plačilo vse z državnega. Aha, da ni bilo nič. Ja, ni bilo to je. Ja. Ni bilo to privat. Pa poimensko se je pa vedel, ta in ta dobi ta in ta avto. Kako? Poimensko si vedel, da recimo ta in ta dobi ta tip avtomobila. Če je kdo povedal. Včasih je kakšen od teh, ki so tle malo bližji bili tam, ne, po papirni vojski mogoče, pa je povedal, ne, da so pa te avto dobili tle. To sem pol svedel, kdo je to zavedno tehnik, ne. Tako da poznali smo mi, ne, kdo ima kakšen. Drugače pa o tem nismo smeli nič kaj dosti pogovarjati, ker bi hitro dobil
odpoved ali pa še kaj drugega. To se pravi, ti nosiš tudi ime Niko Kavčič, tvoj soimenjak. Kako sta prišla skupaj? Niko Kavčič je pa tudi bil tako, da je, ko sem bil v Ljubljani, ko smo stanovala še z Angelco, ne, se je dogajalo, da sem dobival ponavadi zmeraj zvečer telefonski poziv. Telefonski poziv z Nemčije, iz ne vem kje, ali pa z kakšnega drugega kraja, ali dol z juga kje, ali pa ne vem kva. Niko Kavčič, ne. No, in vsakem sem mogel dopovedovati, da to ni tisti Niko Kavčič, kot ga vi iščete. Pa sem ponovadi, sem pa nekje zvedel, kje je njegov naslov. Od enega drugega. Ta prvič so mene celo klicali iz RTV-ja, da bi imeli ena predstavitev. Kaj je bila za ena predstavitev, ne vem. Tudi tista ženska, ki je vodila takrat, mi zdajle gre iz glave ven, ne vem, ampak je bila znana, ki je napovedovalka takole. In me je klicala dol tudi, klicala in rekla, vi ste Niko Kavčič. A bi jutri prišel, da bomo mi tle imeli en takle, ne vem, kaj je bila popravno v njihovem, kaj so imeli predvideno. Pa sem rekel, jaz nažalost nisem tisti, ta pravi, kot ga vi iščete. Pa ja, pa kako? Jaz sem rekel, je še en, ne. No, in potem sem jim dopovedal, da se je nehal. Ampak prej so se pa klicali iz Nemčije, tudi kakšen nemški pogovor, ko so klicali, ne veš. To so bile povezave. Niko Kavčič je imel to pa banko, ki je vodila v Nemčijo, ne. In to je bilo vse ilegalno. Tle so šli milijoni mark gor in dol, ko jih noben ni vedel, uradno noben nič vedel za to. To so vse šle preko takih posrednikov. Niko Kavčič je bil eden, ki je mičkan bolj poznal to se numerologijo, to, kar je vedel, malo bolj poznal, je mogoče tudi te gor odzunaj, kakšne, da so se z njim lahko pogovarjali. In je on velikokrat bil povezava tudi mogoče tudi s tem, ki so tle bile pol, kot ne vem, na videz, ne vem kaj, ne. Bankirji pa niso nič imeli, ne. Praktično je šlo vse po drugi poti, ne. So že, tudi Kučan je bil v tem poslu zraven. Kučan je nekaj dobro vedel in je imel tudi tlele glih na tele cesti, kot sva dele govorila, ko gre vzad za Rožnikom. Še danes ti lahko pokažem hišo. To je bila takrat kakor ena štala. So imeli tam noter on izhod, Kučan, pa mogoče tudi Kavčič je kaj prihajal. In tam so potem imeli te posvete in tle so se dogajali milijoni, sem pa kaj, kdor pa dol, ko ni noben nič vedel. Safti, ali kako se je imenoval, ne. Ja, to so bile take tajne organizacije. Miklavž, enkrat si pripovedoval, da sta z enim prijateljem, ki je bil medsedi pravnik, pa tudi morbiti v odvetniški pisarni od Ljube Prenar, da sta bili prijatelji. To je bil pa Premk. Premk, ja. Premk Janez. Je stanoval nazadnje tle v tem bloku, nekje čist tle nasprot Tivolija. V tem bloku je stanoval gor pod streho. Ne vem, ali še zdaj tam ali ni njegova družina. S tem Premkom smo se srečali že kar precej kmalu. Ne vem, po kakšni liniji, sploh ne vem, kje sem jaz prišel v kontakt. Torej, njegova stara mati, ali kaj, to je bila iz Štajerskega nekje in je bila tudi ena znana knjižničarka, ali bi rekel, nekje na tem področju je poznala slovenske pesmi. In tudi tam je on hodil včasih večkrat k njej na obisk in tudi enkrat sem jaz tam bil tudi z njim ured. Se je predstavila. Celo enkrat smo šli na njen vikend, ki ga je imela tamle gor nad Savo, v enem kraju, ki je zanimiv še danes. Čist en breg, ki je naravnost dol sama, ona imela pa čist tam na koncu en vikend in tam gor je menda ona ustvarjala
bila je pa zelo navdišena nad tem, ker smo mi poskušali peti slovenske narodne pesmi. Aha. Ona je bila pa v tem tudi doma in je poudarjala tem Premku, ki je bil žlahtnik, je rekla, dej se, posvetuj se z njim, pa dejte se, je bil pa še en Potočar Jože, to je pa stanoval tudi nasproti Svetega Petra, pa še en drug je bil, Virk Janez, oče od tega Virka, ki piše knjige, ne. No in ti smo skupaj se najdli in smo začeli peti čist navadne narodne pesmi. Ti je pa Premk Janez dobil pa od te svoje, ki je rekla, morate pa to, kar je narodno blago, naj bo narodno blago. In potem sem jaz takrat šel, je bila pa tle bliz Sodišča ena trgovina, kjer je imela samo stare, torej pesmi, ki so iz, mislim, originale, neč ponaredbe. In je vsaka pesem gor imela original, mislim, da je dejansko bilo. In jaz sem pol hodil večkrat in iskal kakšne te pesmi narodne, predvsem narodne pesmi, ne. In smo jih nekaj kar nabrali in od teh smo se tudi nekaj jih pol naučili, smo tudi nastopili in s tem Premkom Janezom, on je bil sicer pripravnik pri tej Prenarjevi, ne, pri doktorici Prenarjevi, ker je študiral pač, no on mi je tudi pomagal, da smo tole hišo vpisali v zemljiško knjigo takrat. To je bilo tudi, no in Premk Janez je bil takrat pripravnik pri tej Prenarjevi in v eni priliki, ko sva hodila tam tle mimo na Betonovi, skupaj, ker smo dostikrat smo marširali gor pa dol, pa ne vem, hodili enkrat ali v Tivoli ali pa ne vem kaj. In je rekel, lej, tle noter so pa, tle not so bile pa tisti, ki so jih držali, ne vem koliko cajta, ne. No in to sem jaz dobil od njega. To je bila prav stavba nasproti Ustavnega sodišča. Ja, ja. In sem tu je rekel nekako, pa je pokazal lokacijo tudi. Ja, sem tu je rekel, tle, je rekel, tle se je dogajalo vse sorte po vojni. On je vedel, ne, jaz sem ga vprašal, ga nisem, da je to od Prenarjeve dobil, po mojem je dobil od nje, ker on drugače ne bi za to mogel vedeti, ne. In tako da, ker prav, da so hodili k Prenarjevi se pritoževati, ne, in razni, kakšne mučenja imajo tle na tem mestu, pa da jih pač noben ne usliši, ali pa ne vem, kaj je bilo takrat, ne. To je bilo že kar krepko po vojni, ne. To se pravi, bi kakšno gradivo na to temo je bilo sigurno v tej pisarni odvetniški, ali v tem smislu? Mogoče tudi, če je ona pol to kaj beležila, ne. Tudi možno, tudi, ne, ampak seveda pol je ona malo nehala, ne. Miklavž, če se nazaj ozreš na vse tole, kar si zdajle pripovedoval, kdaj so ti bili morebiti, recimo, nek najtežji spomini, na katero obdobje? Na medvojno, na povojni, na... Ja, veš, kako je. Dokler smo bili doma, sploh nismo o tem razmišljali, da je kaj hudo. Je bilo pač to, kar je bilo. In smo bili navajeni. Čeprav sem vedel, da mama nima jutri kaj za v lonc dati, ampak bo že, zjutraj gremo k maš, pol bo pa mogoče Štefancova Mici ali pa Ančka, ki je večkrat prihajala k maš tle gor, pa je mam prinesla en škrnicevček. No, smo rekli, to je mama rekla, to je pa že spet za enkrat, ne. In takole naprej. To se pravi, tle v glavnem je bilo bolj te spomine, kar se je te doma tičalo. Drugače pa po vojni je pa torej to, kar se je vse dogajalo, to so bile pa največje težave s tem, ko smo izgubili brate, ne. Jaz tega nisem mogel in še tudi danes ne morem do konca življenja, tega ne morem nekje spraviti iz svojega spomina.
zato ker vem, da je bila tudi nekje taka energija in teh fantov, ki so bili tako pošteni, tako dobri, tako željni nekaj narediti, da bi doma nekaj spet mogoče enkrat zaživeli, kot se spodobi. Ne? In so jih v cvetu življenja, tako rekoč, so mogli tamle, po enem mesecu še ne, ko so od nas šli, so jih pa pobili nekje, kje povemo, mogoče res na hrastnejšem hribu, tam, kot je ušel tale Peka, Pedro Peka. Ne? Tako da to so ne bili tak težak, mislim, težki dnevi in težak čas, ki me še vsake tok časa spomne nazaj. Posebno, ko se nekje bliža tale maj mesec. Maj mesec je pri nas bil tako nabasen s tem hudim, pravzaprav. Ne. Takrat so fanti odšli, takrat je ata šel, ne. In smo se nekje počutili tak, Bog pomaga, no. Da smo bili, kot otroci, smo bili tako rekoč čist pod mamnim vodstvom. Da v ata ne govorim skoraj nič. Ne. Zanimivo pa je to, ne. Naš ata je bil delavec, tako bi rekel. Prej je bil trgovec in mama je rekla, da je znal še tudi zelo lepo napisati, da se je znal z ljudmi pogovarjati, da je bila nekje tisti čas, ko je prišla hiš, da je bilo kar zanimivo. Rekla, da je imel kar dosti takih kupcev, ki so se z njim fajn pogovarjali. Ampak prav, ko se je pa začela pijača pri njemu, potem se je pa začela pa tudi pri nama težava. Ni več hotel biti tako, kot bi bil pred. Počasi ga je vlekel v gostilno, bolj kot ne vem kam drugam. In tisti njegovi komeradi, ki so se pač začeli pojavljati, tamle pri Mežinah, so se nekje shajali, ne vem, enkrat na teden ali kakor je bilo, ali pa še kdaj mesne. Ata je bil pa zmeraj bolj tako, da tiste cajte, ko sem bil jaz z njim, je bil dejansko čisto zasvojen. Ne. Tako da so bile hudi cajti, ko smo morali leteti od hiše zvečer. Zvečer nismo doma prespali, ampak smo leteli do cerkve. Imeli smo pa ključ od cerkve, ker smo tle itak vodili. Tako da zvečer je ata je dejal, da bo hišo zažgal. Pa ne vem, kaj se čim je bil nekje pod vplivom alkohola, je počenjal čudne stvari. Tako da smo se ga bali. Ne. Smo se ga bali in takrat, vem, tista noč smo prespali na Kuru. Veliko molili, nekaj pa prespali kar na teh klopeh, kakor so bile dol, smo prespali do jutra. Zjutraj smo se sem boječe bližali nazaj domov, kaj bo. Ne. In seveda, ata ne vem, kje je bil, nič nimam pojma, kaj se je pol dogajalo, kako sta se spet z mamo najdla. V glavnem, to je bilo za mame težka preizkušnja v življenju, pa je krepko premagala vse. Vse je premagala, da je nas ohranila, kakor toliko po koncu. Tako da tle se mi pa zdi, da je pa, če ne bi bila ta naša mama toliko in pa toliko mogoče molila za nas, ko smo hodili tamle okoli in tudi traparije počenjali. Pa da smo zmeraj nekaj videli, da je še nekdo, ki nas drži po koncu, da bi obdržali. Ne. Tako si pa nekje, na koncu koncev, ko si videl, da si propadel čist, si pa nekje še zmeraj videl, če ne bile naše mame, ne bile tudi nas, nekje ne. Da bi se lahko čutili, da smo nekje še zmeraj pod enim okriljem. Tako da smo res do konca še čutili, še takrat, ko je mama umrla, no jaz ne lih v naročju takole držal, ko je umirala. To točno vem, ne, v Gorenji vasi je bilo 10 minut ali 10 minut čez 1 popoldne je bila ura. Miklavž, ko si rekel, to se pravi, ti si izgubil 5 bratov. 5 bratov, ja. Kaj bi ti bilo neko, vsaj delno zadoščenje, da bi vedel morbiti, kje so? To bi bilo že nekaj.
To bi bilo že nekaj. Naprej bi pa nekaj drugega rad. Daj, poglej, mi smo v tem času, kakor smo, doživljali toliko enih stvari, gor in dol, ne? Če gledamo mičkan širši kot narod. Toliko ljudi so spravili pod zemljo, samih mladih mož in fantov. Kaj bi s temi ljudmi še lahko mi naredili, kaj bi Slovenija lahko imela. So pa jih pobili, nekateri so imeli sreče, da so res ušli, na Štefan tudi, ne. In takole, da se je potem to razvejalo na vse konce sveta. Kdo je? Oni so se uražili vse in še danes jih nekateri ne morejo drugače kot izdajalci. Ne? Poglej, kdo je izdajalec. To je vse tako jasno in glasno. Ampak, ker imajo še poleg tega, da smo se res osamosvojili, da imamo svojo državo, smo nažalost čez zmeraj invalidi v tej državi. Zaradi tega, ker nam prvič vse to, kar se je dogajalo med vojno, po vojni, oni ne priznajo čisto nič. Zanje je to še zmeraj zmagoslavje. Ne? In za nas naj bi bil pa to smrtni poraz. Ne? To pa ne gre. Vsa zemlja, kakor je nekje čakala, da pride Kristus, da bo odrešil ta svet. No, in tle se je zgodilo, da smo mislili, da ko bomo nekje imeli svojo državo, svoje voditelje, da bo to se zgodilo tudi za Slovenijo. Ja, kaj boš, če je pa odzadu stala cela armada s Kučanom na vrhu, da so oni krojili in politiko, in gospodarstvo, in vse drugo, kar se je dalo, in da so imeli še do 80. leta svojih izdajalcev, teh ovoduhov in vseh mogočih dobro plačanih za to, da so te, kar so pošteno delali, poskusili ali spraviti na drug svet, ali jih pa vsaj onemogočiti, da niso mogli narediti to, kar bi lahko naredili. Ne. To je tisto. In to, poglej, še po tolikih letih, čez 85 let bo, ne, in je še zmeraj smo pod eno komando, mi nismo svobodni. Ne. Ne, poglej, kdo se pa še danes upa res javno povedati, da je vernik, da bo nekaj, ne. Redko. Tam mladi, mogoče tam mladi, da jih poskušajo nekaj pripravljati na to, da dajte se vendar vi poskusiti pokazati, kaj ste. Ne se bati, ker drugi so zastrašeni 50-80 let in še nekateri, Brnko Stanka, še dolg cajta, ko mi je tlahor prišel, pa je začel kaj o tem govoriti, kaj se je dogajalo, je takole naredil, ne, poslušati, ne. Moramo se mirkati, da nas kdo ne sliši, ne. Viš, to je to, ne. To je ko je uničevanje naroda, tako bi rekel, namesto da bi bil narod nekje res dvignen, pa da bi se lahko začelo življenje, kot bi se moralo, je pa takole. Ne? In da naši zanamci, ki so jih takole pobili, prosijo, gotovo, da prosijo. Spravno, to so gotovo svetniki, sve bi jih Žihar tudi te kdaj preoglasili za svetnike Slovencev, zato ker jih je tokle šlo takole in pod takimi smrtnimi težavami, kot so jih teh ljudi pobijali tam nage v krogu, vlačili po teh bregovih nazadnje, pa jih potlačili ali pa žive spravili, da poglej ta dol, tale, Barbarin rov. Barbarin rov, ne, pogled, 9-10 teh pregrad je narejenih, ali celo 11. Ne. In najbolj me to jezi, ko so te ljudje, ko so nekje takrat to prišli do tega, da govorijo, da so jih, ne vem kaj, nočejo povedati, da so jih žive zakopali. To me pa dostikrat jezi, ker tudi tale, kaj že ta, ki vodi, ne, tale, dostikrat sem poslušal in je zmeraj bilo rečeno, da so jih pač umorili, da so
da so jih pobili nekje. Ne, da jih niso pobili, ker praktično so bile vsi še nekje kukar toliko, ampak vse že čisto, to je ta plin, v katerem so se zadušili, jih je pokril, da so bile res, kukar da so bile pokriti z enim tem... Mumija. Mumija, ja. Ja, viš, to je to. In jaz bi mogel enkrat, pa sem že mislil, sem rekel, da bi rekel tem, dajte povedati jasno sliko. So jih žive zakopali, žive so zazidali v te naše, v to vadbeni rov, ne. Ne pa, da so ne vem kaj počenjali, ker so počenjali strahote z njimi in počenjali tudi pol, ne. Vse ne vem, kaj se je vse slišali, da so žive, da so jim staknili oči otrokom, ali ne vem, kaj je bilo, ne vem. In se ti zdi, da bi kdaj bila možna sprava med slovenskim narodom? Ali pa v kakšni obliki? Sprava, težko. Mislim, sprava, veš kaj je sprava? Sprava je to, da sta oba soglasna za vse to, za kar se je dogajalo. Da velja to, kar je resnično bilo. Resnici je treba dati edino in pravo mesto. Ker brez resnice sprave ne more biti. Ne more biti. Ker vsi vemo, da to, kar se je dogajalo, oni in njihovi nasledniki in koliko že generacij šlo, ne priznajo. Oni vejo, da imajo od tega koristi, da živijo brezskrbno, da imajo še zmeraj pomoč od države in tako naprej. Ne bojo tega priznali nikoli. Mi, ko smo bili pa reveži, pa vse to prenašali in tako naprej, smo pa pripravljeni na vse, ne. Mi smo nekje tisti, ki damo takoj roko nekomu, komor češ tudi barabom ali pa takim. Samo če so pripravljeni, da dejansko oni naredijo ta korak, ki smo ga mi morali ne vem kolikokrat narediti. To pa je, to pa nekaj drugega. In ta sprava, tudi kar se govori sprava, sprave ni, ne. Sprave ni, dokler oni hočejo imeti za sovražnike tele, ki smo delali za narod, ne. A veš, to ne gre sprava, nikoli. Dočim je recimo, pa jih je že pomrla cela reč, ampak Kučan ima še zmeraj te naslednike, že tudi drugi, že ki so v drugi ali tretji generaciji, ki enako mislijo, pravijo, no, tle imamo mi še zmeraj moč, tle se bomo mi morali držati naprej in naprej, ne. Mi pa ene dve vlade vmes, še tiste take bolj kripave, da pa ne vem, kaj imamo od tega, ne, nič. Vidiš. Torej, edino, še danes se nekateri ne upajo jasno povedati, kaj se je s kom zgodilo, ali pa zakaj se je kdo tako obnašal, ali pa zakaj je nekdo koga ubil, ne, tam direktno. To je vse nekaj, ja, to je pa še zavito v meglo, ne. Ja, nič. Dokler ne bo narod zaživel tako, kakor bi človek pričakoval, mirno, složno, drug do drugega odgovorno, potem bi se te stvari lahko tudi poravnavale. Dokler je pa tako, ko smo mi še zmeraj v katakombah na pol, skoraj bi rekel, tam pa nekateri pa po nas skoraj bi hodili malo radi, je pa nemogoče, ne. To vse. Miklavž, lepa hvala.